V naši nagradni igri smo vas prejšnji mesec spraševali, kakšne pasme je dala s psička Manje Plešnar. To je seveda kitajski goli pes. V letošnjem letu poklanjata nagrade za našo nagradno igro Tukano in Evkanuba. Tudi ta mesec boste zato izžrebani gledalci prejeli tri nagrade, vsako v vrednosti 40 evrov, poklanja pa jo Tukano. Pa poglejmo, kdo bo imel srečo pri žrebu danes. Ena. Dva in tri. Poglejmo, kakšni so naslovi. Mateja Novak Smlednik, Marjan Tavčar Žirovnica in Gena Ulaga Presarje. Zdaj pa izžrebajmo še nekoga, ki bo dobil knjigo Vse o mačkah v 365 dneh Tehniške založbe Slovenije. Poglejmo, kdo pa bo to. To pa je Irena Nartnik Brezovica. Vsem nagrajencem čestitam. Dopise, s katerimi boste izbrali nagrade, dobite po pošti. Vse dopisnice, ki so danes ostale neizžrebane, pa gredo v zaključno žrebanje, ki bo konec leta. Kot veste, bomo takrat poleg nagrad Tukana in Evkanube podelili še mini dopust za celo družino v Campo Adria v Ankaranu. Tam vas bo čakala luksuzno opremljena prikolica Freedom Centra iz Celja. Zdaj pa je na vrsti naše današnje nagradno vprašanje. Kakšne pasme je Lola, psička Nine Urbančič Romih? Je to koker španjel, doga ali vižla? Kupončke najdete v revijah Leja, Pilot in TV Okno. Na dopisnicah jih pošljite na naš naslov Agencija Dino Topol 79 1215 Medvode. Odgovore pa nam lahko pošljete tudi po elektronski pošti. Navodila najdete na naši spletni strani www.stiritatske.si, kjer si lahko gledate tudi arhiv vseh preteklih oddaj in najdete še marsikaj zanimivega. No in kot veste, je oddaja Štiri tačke na ogled tudi na ljubljenček.si in na psmojprijatelj.si, najdete pa jo tudi na YouTube.